kje se je začela ta ljubezen do knjig, kakšen bralec si bil? Ko sem se odločil, da bom pisal kriminalke, že kakih 20 let nisem prebral nobene. Jaz bi dal Sir, pa Vafe Verona in to bi nekje bilo to. Slabo vreme, kratek dan, zima, mraz. Ja. In kam drgam, kad v Bohan to da? Ja, recimo, ja. Bil sem 10 let vegetarijanc, to je bilo kulinarično gledano najslabših 10 let mojega življenja. Sem bil povabljen na policijsko upravo Ljubljana. Tle je ta vzporednica s Cankarjem, ne? Najkasneje pri 3. poglavju se zelo obrne, zalome. In knjigo, ko jo oddam, oziroma ko je končana, jo preberem enih 50krat v bistvu. Ne. Drage poslušalke in poslušalci oziroma gledalke in gledalci, poslušate ali gledate Šparov podcast po mojem okusu. Niz pogovorov z zanimivimi gosti, ki nam bodo razkrivali svoje raznolike življenjske sloge in pripravili slastne sendviče. Danes z nami pisatelj, novinar, alpinist, mojster intervjujev, biograf, kolovodja, opomba pod črto, avtor kolesarskega vodnika in pa dobitnik nagrade Kresnik, Tadej Golob. Lep pozdrav, Tadej. Lep pozdrav. Najlepša ti hvala, ker si se nam pridružil v našem podcastu in mogoče bi takole rekel, za začetek, kot sem rekel, mojster intervjujev. Ti si v svoji novinarski karieri naredil vrsto intervjujev. Tudi sam sem imel srečo, da sem enkrat bil na nasprotni strani tvojega diktafona in sem rekel, kdo bi bil boljši za izvrtati kakšno stvar o Tadeju Golobu, ki jo drugi ne vejo kot Tadej Golob sam. Če bi recimo moral sam delati intervju s sabo, kaj bi bilo prvo vprašanje, ki bi si ga zastavil? A bi bilo splošno ali bi šel direkt v živo? Mislim, jaz sem te intervjuje vedno začel neke vrste skoraj banalnim vprašanjem. Tako da sebi bi najbrž vprašal, kakšni so kaj občutki. Kakšni so vaši občutki, ampak tukaj ne v ciljni ravnini, ampak v štartni kabini, na začetku. Tako da jaz bi za začetek prebral tvoj citat, ki sem ga našel, ki si ga zadnjič na enem pogovoru za Planinsko zvezo. In sicer takole pravi: v otroštvu, v osnovni in srednji šoli sem veliko bral. Z enim takim neprijetnim občutkom, da sproti pozabljam, da težko karkoli povem o knjigi, ki sem jo prebral, zato ker se niti naslova ne spomnim. Ampak potem, ko sem pa pisal in ko pišem, ugotavljam, da ves ta besedni zaklad, ti stavki, besede, ki sem mislil, da sem jih že izgubil, prihajajo ven od nekod. Tako da, če bi kdo rad postal pisatelj, je skoraj nujno, da je prej bralec. In mene zdaj zanima, kje se je začela ta ljubezen do knjig, kakšen bralec si bil v najstniških letih, katere stvari si požiral, a je bila tudi kakšna knjiga, ponovadi so to te šolska branja, ob katerih si zavijal z očmi, ker si se moral na silo prebiti čez njo. Jaz sem dejansko ogromno bral. Imel sem pa tako obdobje, kakor se zdaj spomnim, imel sem obdobje znanstvene fantastike, pa obdobje kriminalk, različno obdobje. Zdaj recimo spomnim se tudi enega pisatelja Zane Grey, se mi zdi. Pisal neke westerne, Jezdeci peščene kadulje, mislim, da ta naslov mi je ostal v spominu, nek pesek, pa kavbojci, pa konji, kriminal, tako, ko bo moral še enkrat prebrati, da vidim, kaj sem sploh konzumiral takrat. Je pa res to, da sem imel neki čas občutek, da mi vse nekako uhaja iz spomina. Prebral sem recimo Vojno in mir in se spomnim sam imena Pierre, general Kutuzov, in da je Napoleon ni zažgal Moskve, ampak se je sama užgala. To je vse, kar se spomnim iz nekih 2000 strani dolgega romana. Mislim, to je super sežetek po svoje. A veš, kaj ljudje imajo ponovadi, jaz imam ponovadi problem, če moram napisati obnovo nečesa, da sem preveč široko beseden, da ne, veš, ti se tako lepo izluščil bistvo ven. Upam, ja. Tako da, zdaj, če kdo slučajno ima za domače branje Vojne in mir, evo, Tadej vam je dal, ni treba na dijaški.net hodati, tole ponucate in imamo opravljeno. Obenem z besedami pa to je bila pa tudi ljubezen do gora, do višin. Kje se je pa ta ljubezen začela? To je dosti podobno kot z mojo ljubeznijo do pisanja. Nekako nisem vedel, da je to v meni, ampak potem sprožila se, ker sem prišel v Ljubljano, na nek način
spomnim se, da takrat sem stanoval v Mostah, podnajemnik, in sem z avtobusa opazil nek plakat, ki je vabil vpis k alpinističnemu odseku železničar v Ljubljani, in potem sem šel in se prijavil in v bistvu sem mislil, da me je strah višine, ne? Da me je strah tistega občutka, ki pogledaš navzdol, in zato nisem imel nekih večjih ambicij pred tem vpisom. Ja. Potem sem s časom ugotovil, da dejansko nimam tega strahu, ne? Oziroma, da sem se ga znebil. Ne. Pa se je to začelo najprej z čist navadnim hribolazništvom, ali si se takoj zaljubil v navpične stene, ki jih moraš premagati tako z lastno močjo, kot tudi s posebno strategijo? Jaz sem nekaj časa, kot otrok sem bil že planinec. Sem bil planinsko društvo Lenart v Slovenskih goricah in se spomnim, da smo šli vsake toliko z vlakom na Kum, recimo, pa potem na Peca, tudi enkrat je bil moj vrhunski dosežek kot planinec. Pa si imel ta bel planinski dnevnik, da si štempilke noter dajal? Tisti sem kar na neke liste papirja dajal in pol zgubil teh liste, kot ponavadi, ne. Pa spomnim se tudi svojega prvega Triglava, pred vojsko sem rekel, da pa res moram iti, ne, da bom ta prav v Slovencu, takrat je bilo zelo nacionalistično vzdušje, leta 86, in sem tam eno družbo srečal, med katerimi je bil tudi en s Portoroža, ime sem pozabil, in on mi je povedal, da je enkrat že plezal v Ospu, ampak da to ni zanj, in sem mislil tudi za meni, ne. Ja. Potem pa se pravim, sem pa spoznal, da v bistvu je za mene. In kolikrat si bil pa pol na Triglavu? Večkrat po navadnih teh naših, bi lahko rekel, turističnih poteh ali po stenah in previsih? Jaz sem bil takrat prvič koncev zadnji dan v avgustu, ko je bilo približno 20 cm snega gor, ki je padal en dan prej, pa potem še dvakrat po zimi. No. Nikoli nisem bil na vrh Triglava brez, ja, pa še 4krat sem bil v bistvu. No. Po teh turističnih poteh. Ja. V stenah pa verjetno precej večje število. Steno sem pa, ne vem, severno steno sem preplezal 15krat, 20krat. Ampak nisi ostajal samo pri domačih gorah, ne, tudi v Himalaji si plezal, bil si tudi z krničarjem, ne, tudi knjiga je nastala. Potem in tukaj sem zasledil nek podatek, da si dejansko dobil na neki točki sponzorsko ponudbo, da bi preplezal vse 8000, da ti sponzorirajo ta podvig. Ja, ko smo se vrnili z Everesta, mi je Tomaž Droski me vprašal, če bi me to zanimalo. Takrat sem bil toliko plezalsko nekako okužen, da sem na te 8000 gledal tako malo podcenjevalno in sem odklonil. Se pravi, kaj ti je bil večji draž? Pač pride do neke stene, ki je še nisi poznal, nekaj, kar ni bilo. Tako, če bi rekel, v stilu neke glasbe, pa to pač bolj underground varianta. Pač tisti je mainstream, tisti nemajo drugi, mi smo pa tle trupa. Stene, mene so zanimali stene. Ja. Tako da neki normalni pristopi na 8000, kakorkoli zahtevni, niso bili v mojem fokusu. No. Zdaj, obenem, se pravi, ko si potem po faksu in z nekaj časa si delal tudi kot športni novinar, ampak si potem hitro začel tudi delati intervjuje za revijo Playboy, pač kaj pravijo, pač, mi beremo, mi kupujemo, zaradi člankov bi dejansko smo kupovali zaradi intervjujev, kjer si res mojstrsko znal zbrskati iz ljudi zanimive stvari, ampak to novinarsko delo je pa verjetno tudi, bi rekel, da se malo razlikuje od pisateljskega, kjer si nekako lahko privoščiš malce več svobodnjaštva oziroma malce več odlašanja. Tam je pa treba pač verjetno določeno število znakov do določenega roka, ker pač knjiga se še nekako zamakne, revija ima pa določen dan izida, kjer ne moreš se več odlašati in predstavljati. Ja, čeprav jaz, kar se mojega pisanja in enega in drugega tiče, tu zelo veliko sporednic. Tudi pri pisanju knjig teh kriminalk imam rok, ki ga je treba nekako ujeti. Res je, da je daljši, pač je knjiga obsežnejša kot en članek, recimo, ali pa intervju. Ampak vseeno, zdaj sem imel kar nekaj let tak tempo, eno kriminalko na leto, in ko je šla ta zadnja Oj, Triglav, moj dom, sem sklenil, oziroma opazil, da te energije preprosto nimam, da bi najavil izid naslednje. Tako da bom več pauze do počakal, da se malo izmedi in da, ker
Kako je pa bilo pravzaprav vse, ne, tudi potem, se pravi, ko so bili te roki za daljše knjige. Jaz zase vem pač, da sem se zelo mojstrsko zaklal s temi roki, ko sem prevajal Igro prestolov, ne, ker sem bil prej navajen krajših knjig, ne, in si vedel pač, če si mogoče majhen zabušavo, se potem na en teden malo bolj stopiš na plin in ujameš, ne, ko imaš pa naenkrat, ne vem, 900 strani, 1000 strani, ne, je pa, se pravi, tudi pri teh knjigah moraš verjetno kar se stalno, konstantno nekako držati malo na povodcu. Ja, jaz imam nekako normo, ki jo skušam loviti, to je nekih 5000 znakov na dan, ne. Zdaj, če bi to normo upošteval, bi gladko šla knjiga v enem letu skozi ali pa sezoni, ne, ker te kriminalke moje imajo tam 600 000 znakov, plus minus, ne. Je pa 5000 znakov težko doseči, ne. To so tudi vikendi upoštevani, seveda, in če se jim približam, sem že zadovoljen, takrat, ko ustvarjam. Koliko pa je v teh 5000 znakih, se pravi, ki jih skušaš pisati, koliko je tukaj pač mišljenih čist novih, ali tukaj tudi šteje, recimo, če se vzameš, ne vem, za popravljanje, za dodelovanje besedila? Ali ne, to so novi znaki. To so novi, ne. In koliko imaš pravzaprav tega, se kaj dost že med samim pisanjem vračaš nazaj, ali potem še takoj na koncu nekako iz celote gledaš, kaj je treba popraviti? Mislim, nenehno se vračam nazaj, tudi tako da v bistvu knjigo, ko jo oddam, oziroma ko je končana, jo preberem enih 50krat v bistvu. Zaradi tega je naporno. Ne. Pa še to je, da si, ko pišem, nenehno govorim, ta faza je najtežja. Ne. Najtežje je teh novih 600 000 znakov napisati, potem, ko bom popravljal, bo lažje. Ampak vsaka naslednja faza je prav tako težka kot začetna. Kakšen pa je proces pa zdaj, če se ostava pri kriminalkah, ki so specifične, si pred samim začetkom res začrtaš že vse, ne vem, si narediš kakšen zemljevid na steni z vsemi povezavami, ali si recimo, ne vem, zasadiš približno pot, pa potem tudi pustiš, da te majhen po kakšnih stranpoteh in obvozih odpelje, ko ti, ne vem, liki začnejo se malo po svoje obnašati? Mislim, najprej začetna ideja, neke vrste preblisk, kot je bil pač ta nesreča teh ljudi na Triglavu, ki jo nenehno preverjaš skozi pisanje, a to sploh kam pelje, a je vredno se s tem ukvarjati. Potem si pa naredim neke vrste osnutek pred celotem tega, kratke, nekako začrtana poglavja. V prvem poglavju se zgodi to in to, drugo, tretje do 40, ki je nekje okvir. Ampak sem ugotovil že pri Jezeru, da že pri najkasneje pri tretjem poglavju se zelo obrne, zalomi in začnejo se liki obnašati po svoje, zgodba steče nekam, kamor je nisi načrtoval, in potem moraš to vse krotiti. Jaz sem rekel večkrat, da se mi zdi, da imamo pravka z nekimi žuželkami živimi, ki hočem razporediti po mizi, da bi tvorila en stavek, pa seveda bežijo po svoje. Grejo po svoje, ja. Kako pa pravzaprav preigravaš te bi rekel, situacije, preden jih zapišeš na papir, ki slišiš like, njihove pogovore. Recimo moja izkušnja je ta, da je pri meni zelo med vožnjami na nastope, ker sem običajno samo v avtu, imam to, ker imam ta čas malo v leru, da lahko preigravam, se pravi, kam se bodo stvari razvile. Kje pa ti svoje like pravzaprav pustiš na pašu in gledaš, kaj bojo storili? Ja, nenehno jih imamo podzavesti. Mislim, ko se grem po ulici, preigravam te situacije, dialoge, včasih tudi polglasno mrmram, tako da... Če kdaj srečate, da mogoče vas ni pozdravil, mogoče sam Birso tuhta, kaj bo rekel v naslednjem poglavju. Je precej tega. In kdaj pa sicer si pričakoval, ko si se prav Jezero, to je 2016 ali 2017, ko je šlo zdaj, nismo imeli neke serije, se pravi, imeli smo v 90-ih, mogoče to, kar je začel Branko Gradišnik, z nekdo drug, pa potem Maja Novak s Cimrami, pa Iza Kongresa, ampak pa razen mogoče Avgusta Demšarja, ki je že začel s svojim nizom, nismo imeli nekako zelo izpostavljenih kriminalk, itak po tej tradiciji, da se na žanr gleda malce po strani, ker konec koncev to je žanr, zakaj bi si kdo mazal roke s čim tako pritlehnim. In ko
je jezero nastalo, ali si pričakoval, da bo prišlo do tazga buma, do tazga razmaha, da bo lahko Birsa in kompanija, da bodo še v toliko nadaljnih zgodbah se pojavili? Mislim, jaz sem takrat bil v enem precej napornem življenjskem obdobju. Jaz sem izgubil neke vrste službo, službe nikoli nisem imel v življenju, ampak neke vrste redno plačano delo, skromno, ampak redno. In sem bil na neki prelomnici. Od novinarstva se skoraj ni dalo več živeti, imel sem kredite in nekaj časa sem razmišljal o tem, da bi se lotil, ne vem, keramičarstva ali česa podobnega. Še sreča, da se nisem, ker nobenega talenta nimam za v bistvu karkoli. In takrat, tudi moje knjige do takrat so se prodajale, pač slovenske naklade so bile. Čeprav moramo imeti pač tle med temi knjigami, ki so bile, je bila že knjiga nagrajena, s pesnikom z Svinjske nogice. Mislim, vse za slovenske razmere so bile v redu, ampak od tega se ni dalo živeti. In potem sem dobil preblisk, da bi se pač lotil kriminalk, ker sem si jih v bistvu želel, bi se jih prej sled, ne glede na to. In ko je šlo jezero, ni bilo nekega buma takoj. Bila je solidna prodaja, ampak ta solidna prodaja se je kar nadaljevala. In je pripeljalo do tega, da lahko čisto normalno živim od pisanja. Ja, se pravi, tle je ta vzporednica s Cankarjem. Cankar je bil bojda prvi pisatelj, ki se je preprižal samo s pisateljevanjem, čeprav smo to vlogo, mi, ki smo delali ta strip za o Cankarjevem, po Cankarjevih delih in so nas vnuk pelali malo gledati, koliko je te zapuščine njegove, pač imam občutek, da polovica denarja je bila od pisanja literature, druga polovica je bila od pisanja pisem prijateljem, imaš kaj za posodati. Da on je imel ta mal kreditni način tega, ampak zdaj, in v prvi v jezeru, takrat se je tudi govorilo, ko je šla, to je zdaj pač neki alpski noir, ki je pač slonel seveda na malo primerjavah z skandinavskim noarjem, tudi v liki noter Nesboja omenjajo v knjigi, ampak potem je pa zelo hitro se ta ton zamenjal, recimo, ker ta druga knjiga je pač Lenov park je dejansko že bolj na kraju zločina Miami, po tem soncu. Mislim, jaz sem takrat, ko sem se odločil, da bom pisal kriminalke, že kakih 20 let nisem prebral nobene. Sem pogledal, kaj je zdaj popularno in sem gotovo, da so to skandinavske kriminalke, Nesbo, ki sem ga omenjal, in sem prebral 3 takrat, zato da sem prišel na okus. Gotovo sem, da so debelejše od tistih, ki jih je pisal Arthur Conan Doyle in Agatha Christie, tako da tudi debelina je potem povzeta. In seveda sem upošteval te neke značilnosti skandinavskih kriminalk, se pravi slabo vreme, kratek dan, zima, mraz. In kam drgam, kad v Bohan to da? Recimo, tudi ena od razlogov, zakaj sem to postavil v Bohin, je se skrival v tem. Ampak že pri drugi kriminalki sem pa nekako zamenjal to. Sem postavil Vročo Ljubljano, junijsko, soparno. Sem pa nekako upošteval to, da zunanje okoliščine, vreme določa tudi nekak ton posamezne knjige. In tudi ena stvar, ki je, pa za katero se tudi pač jaz priznam, da nisem toliko teh skandinavskih bral, ampak je tudi to pravzaprav, da recimo zdaj, če se spominjamo, Conan Doyle pa Agatha Christie, se pravi, so zelo, bi rekel tako, spravljene, malo vinjetno, se pravi, zgoščene na tisti kraj, kjer se zgodi zločin, pa to medtem kot tvoje, so pa zelo jasno vse umeščene v čas, se pravi, da jih ne spremljamo samo detektiva in ekipe, ki raziskuje zločin, ampak da pravzaprav skozi zgodbo nekako ves čas z vseh strani pronica tudi duh časa, v katerem se dogaja, se pravi stvari, s katerimi smo se mi v določenem času tudi sami ubadali. Kar se tega tiče, moram reči, da tudi svojevrstna slabost mojih knjig to, da so specifično slovenske, ker pri prevajanju v tuje jezike zdaj Nemc ne bo zmogel energije, da bi razumel, da bi se posvetil dogajanju v Sloveniji v času recimo korona krize in epidemije in podobnega. Ampak vse to se tudi drugim avtorjem dogaja. Nekaj časa je v tej tovrstni literaturi kriminalka, ki je veljala ta globalizacija, tu se lahko tudi Nesbo zahvali za svoj uspeh. Zdaj pa postala spet
nekako se mi zdi bolj specifično, da so kriminalke namenjene tistemu trgu, na katerem nastajajo na nek način. Ena od stvari, ki je pravzaprav, ko beremo, so tudi določene podobnosti, ki jih mogoče lahko vidimo med Birso in med tabo, predvsem pač kar se tiče alpinizma. In nekaj sem prebral, da si rekel, da je Birsa na tej točki, kaj bi se zgodilo recimo s tabo, če bi moral pri 20 nehati se ukvarjati s plezanjem, z alpinizmom. Ja. Mislim, jaz se ne bi, ampak Birsa je neke vrste moj alter ego. To sem zdaj po tolikih letih že nekako skapiral. Ja. On je vse tisto, kar jaz na nek način nisem, si po svoje želim, da bi bil, po svoje se bojim tega, neka taka mešanica vsega. No. Ampak nisem jaz to seveda. Ne, to seveda ne. Ja. Obenem si pa tudi imaš zelo, bi rekel, sposobnost malo neke te samoironije, še dodatno recimo z likom novinarja, ki piše biografije, ki se tudi pojavlja. In eni stvari me pa zanima, tukaj je tudi pravzaprav vedno se ti zahvaljuješ eni kopici strokovnjakov, ki ti pomaga. Zaprav, pa me zdaj tudi tle bi vprašal, a ti to potem ko imaš že narejeno zasnovo, se greš pozanimati za podrobnosti, ali se kdaj tudi že prej vnaprej pozanimaš in potem glede na to, ko ti povejo na kakšen način odkrivajo, ti potem določene indice in namige noter vpleteš v zgodbo. Mislim, s tem je tako, kot sem prej povedal, upam, da se bo išlo. In vsako poglavje preverjam, ali je osnovna ideja izvedljiva. Je pa res, da sem pa pri tem precej spreten, tako da to, kar mi povejo ti ljudje, nekako znam obrniti tako, da paše v zgodbo. Tudi recimo pri Drogi za posilstvo, ki nastopa v tej zadnji knjigi Oj, Triglav, moj dom, sem tako nekako obrnil, da je prav, da je verodostojno, na nek način verjetno, čeprav v praksi najbrž ni. Bi pa rekel, če kdo študira kriminalistiko ali pa patologijo, recimo je pa mogoče bolje brati učbenike kot tole. Ja, pred izpitom. Goran Vojnović je imel v romanu Čefurji Raus je imel težave zaradi likov policistov. Dejansko je takrat prišlo, mislim, do neke namere celo ovadbe, kako so prikazani. A se je tebi kdaj zgodil, da bi se ti kakšen policist pritožil zaradi literarnih uniformirancev? Ne, obratno, nasprotno. Jaz sem bil povabljen na policijsko upravo Ljubljana, sem bil lani tam. Zato se sliši tako zelo zlovešče. Bil sem povabljen na policijsko upravo. Ne, mislim čist kot gost in sem bil zelo prijazni z mano. Tudi sodelavce imam med policisti, mislim, te strokovne in kar se tega tiče, imam same pozitivne izkušnje. Ena stvar, ki je pa tudi zelo posebna pri teh knjigah, je pa to, da so potem zaradi uspeha zaživele tudi na TV-ju. Matevž Šluzar je bil tisti, ki je se zelo vesel, ko smo parkrat debatirali, še ko je bilo vse v fazi nastajanja, razlagal, kako je navdušen, kako bi on to posnel, kako so potem razvijali like in to. In kako je bilo pravzaprav, ko si prvič zagledal Birso v podobi Sebastiana Cavazze, si naredil tako, kot vsi drugi, pa rekel, kaj je rekel? Ne, jaz sem v bistvu takrat imel kar nekaj ponudb za ekranizacijo teh svojih knjig in sem potem se odločil za tisto, ki sta ponudila pač Miha Hočevar pa Matevž Šluzar in mi ni bilo žal. Mislim, ona dva sta napisala scenarij in mi ga dala v presojo, v branje. Jaz sem imel precej pripomb, vzel sem si 4 dni časa, popravil za moj okus vse to in potem nestrpno čakal, da bom pač videl te nadaljevanke. In v okviru knjižnega sejma v Ljubljani, takrat, ki je potekal tudi Liv, so prikazali 2 dela. Jaz sem šel gledati, gotovo, da nista nič upoštevalo od tistega, kar sem jaz. Ampak in pri 90% sta imela prav. Tako da pri 10 ne, ampak pustimo to. V glavnem, jaz sem bil zelo zadovoljen.
koliko je pa, verjetno je pa potem tudi ta serija še pomagala pri tem, pač, tako kot si rekel, ne, Jezero se je pač stalno prodajalo, se pravi ta dolgi rap, ne, ki, ko knjige kar grejo, se pravi, verjetno je serija tudi potem še dodatno pomagala tudi k priljubljenosti knjig, da so po njih posegali ljudje, ki prej niso. Ja, upam, da manj kot misliš, ker zdaj se ne snemajo več. Ampak ja, cel paket verjetno. Ja. A pa se je to potem, ko si gledal te svoje like, ne, v podobi igralcev in njihove manierizme, a je to kaj vplivalo potem tudi na, bi rekel, karakterizacijo likov pozneje, ko si pisal naslednje knjige? Se ti je kaj TV Birse ali pa TV Brajca recimo prelilo potem tudi v knjižne osebe? V bistvu mi je to pomagalo, ta njihova upodobitev likov mi je na daljnem delu pomagala. Zaradi serije je tudi recimo Ostrc postal bolj aktiven v mojih knjigah, Nika je sjajno upodobila Tino, isto Sebastian Tarasa, tako da ekranizacija teh mojih knjig mi je pomagala pri pisanju naslednjih. No. Ja. Zdaj v teh knjigah, ne, si rekel, pač, kot sem že preomenil, recimo nastopa lik novinarja, ki piše biografije. Je pa tudi v zadnjem, v Oj, Triglav, moj dom, ne, Birsa med kolesarjenjem stalno pogleduje v nek kolesarski priročnik. Ne? In kolesarski priročnik je pa tudi ena od stvari, ki si jih ti pravzaprav imaš trenutno v paci oziroma že skoraj da narejene in je pač posledica ekstenzivnega kolesarjanja med časom rehabilitacije in po njej. Ja, kolesarski vodnik Pictures Slovenija je tik pred izidom. Tako da ja, Taras se sklicuje na stvar, ki še takrat ni išla. Je bila pa v nastajanju že zadnja 3 leta. Tako da, in posebnost tega je pa se pravi, da vsaka tura, ki je opisana, ima vsaj 1000 metrov višinskega vzpona. Osnovno idejo za ta vodnik sem dobil pred svojo nesrečo, takrat, ko je korona prišla k nam. Izhajal sem pa iz teh 1000 metrskih vzponov, ki so v kosu v Sloveniji, ne, v enem kosu. Potem sem se seveda poglobil to in sem gotovil, da jih je 6-7, ne, in z tega ne moš narediti vodnika. Ne. Potem sem pa razvijal idejo naprej, da bi lahko nastal krog, ki bi vseboval teh 1000 metrov vzpona. Ne. In ker sem se lotil, nisem vedel, da to kam pelje. Ne. Ja. Zelo hitro sem gotovil, da res, da se mi ponuja odlična stvar. No. In zdaj komi čakam, da bo. Pa bo to recimo tudi interaktivno, se pravi, da boš ti lahko si nekaj zemljevide naložil, ki ti bojo pomagali pri usmerjanju, a boš moral kolesariti z vodnikom v roki? Ne, tisti z vodnikom v roki sem zelo hitro pogruntal, da ne bo šlo. Ne. Na začetku sem mislil, da bom take opis naredil po 300 metrih, po 3 kilometrih in 325 metrih zaviješ levo. Pri podrti lipi, ki jo bodo mogoče že požagali, ne vemo pa. Ampak to seveda ne bi šlo. Ne. Tako da ja, bo QR koda, ki se boš posnel in predstavil svoj števca pa na telefon in z njim pred očmi odpeljal. Super, pa če se odpeljava midva še na drug krak tvojega literarnega ustvarjanja, poleg pisanja avtorskih del si se zelo profiliral tudi kot biograf. Pisec biografij različnih, začel si z Predinom, ne, nadaljeval z Vilfanom. Vilfan je bil prvi. Vilfan je bil prvi, ja. Ne, bil letnic. Jaz se spomnim, da tukaj lahko povem, da sem pač to knjigo kupil za prijatelja, ki je totalen fan košarke. Jaz sem se na hitro malo pogledal, preden mu jo podarim, in sem jo v šusu prebral. In zdaj, kar pač tudi prihaja z tebe, koliko je tukaj lažje ustvarjanje glede na to, ne, da zgodbo že imaš, da jo moš ti samo preoblikovati, ampak obenem, koliko je pa tukaj več potem tega preddela, ko ti upravljaš pogovore z glavnim junakom knjige oziroma njegovimi bližnjimi. Veš, kako jaz na te biografije, na način, na kakršen jih jaz pišem, ne, gledam kot neke vrste med hibrid med novinarskim in pisateljskim delom. Ne. Zdaj seveda način dela je popolnoma novinarski. Gre za pogovor, ta pogovor posnamem na diktafon, pretipkam, kot vsak drug intervju, in potem to ponavljamo, razvijamo toliko časa, da se izlušči neka hrbtenica te biografije. Ne. Jaz sem imel srečo pri Petru Vilfanu, da je izjemno artikuliran človek z
sjajnim spominom, tako on se je spomnil dialogov izpred 20 let, da sem imel res ogromno srečo, da sem to kot svojo prvo biografijo napisal. Ne. Potem je pa seveda neke vrste novinarska spretnost, pisateljska spretnost pomagala pri drugih knjigah. Ne. In trenutno ustvarjaš pa ne romana, ampak strip biografski z Jurijem Devetakom, striparjem, ki je pri nas zaslovel na knjižnem trgu z predelavo Pahorjeve nekropole, ustvarjata pa strip Slepi tekač o Sandiju Novaku. Ja, Slepi tekač je delovni naslov. Gre za Sandija Novaka, našega paraolimpijca, ki se je po nesreču leta, točno ne vem, katerega leta, ampak 4. septembra, to sem si zapomnil, na neki fantovščini, ko je križ, ki ga je kot mizar sam izdelal, padel nanj in je takrat oslepel. Ne. Jaz sem dobil to neke vrste ponudbo, da bi za to biografijo od Alenke Teran-Košir, ki je novinarka Siola. Takrat sem bil sred enega drugega dela in sem odklonil najprej. Potem sem se pogovoril s Sandijem Novakom, ki me obiskal in ker neke stvari so pomagale. Prvič to, da sem po nesreču na isti dan kot jaz praktično, da je bil v komi 14 dni in da tako kot jaz in da potem, ko se je zbudil iz kome, ni vedel, da je slep, recimo. Ne. In če kdo lahko razume te občutke in to, da ne veš, da si slep, potem sem bil jaz, ker sem neke vrste sam imam podobne izkušnje s kome. Ne. Tako da sem se pol pristal na to in danes mi ni žal, ker človek ima izjemno zanimivo zgodbo. Svoda, ne. In je tudi nekako uspel svoje življenje, kljub temu te strašne tragedije pepeljati na en višji nivo kot prej. No. In pa zdaj, če smo prej, preden zaključiva tale prvi del pogovora, če sva prej rekla, kako določene stvari iz tvojega življenja pronicajo v knjige, ne, se pa dogaja tudi nazaj, potem, ne, ko začne življenje oponašati umetnost. Namreč Svinjske nogice, ne, tvoj prvenec romaneskni, za katerega si dobil nagrado Kresnik, njem je glavni junak Jani, ki želi ustvariti opolsko različico stripa o Martinu Krpanu. Ne. In zdaj skoraj 15 let za tem romanom, pa ti pišeš scenarij stripovske adaptacije Bobrov. Ne? Si jih napisal. Zdaj, ali je tukaj tudi kaj opolskega noter, ali si ostal tako jalnovski? Ne, jaz sem se kar trudil ostati jalnovski. Ne? Zdaj seveda, kaj bo ilustrator naredil, je druga stvar, ampak nekako sem se trudil za nek verističen povzetek tega naše klasike. Ne? Ja. Kako je pa bilo to sodelovanje? Peter Škerl ustvarja ta strip, je bilo tudi tukaj tako, kot recimo pri TV scenariju, da potem, ko si ti oddal, da je on pogledal, pa si potem še kasneje kakšnim skicam njegovim dajal pripombe, ali je šlo zelo, ločen na procesa, ali sta se tudi skupaj večkrat prej dobivala, ko je še... Jaz sem ustvaril, sem se tega lotil pred letom 2020, se pravi pred svojo nesrečo in sem kar enih približno pol naredil. Potem sem se ponesrečil in to je bila prva stvar, ki sem se potem, ko sem prišel iz bolnišnice domov, lotil spet in kot neke vrste testa mi sploh možgani delajo. Ne. Tako da zdaj bolj ali manj nestrpno čakam, da vidim, kar je nastalo potem, kar sem jaz dal od sebe. No. In jaz pa nestrpno čakam, veš kaj, da vidim, kakšen je ta sendvič, ki si ga pripravil za nas. Tako da podamo tukaj na mizo košaro šparovih dobrot in čez nekaj trenutkov se vrneva in se pogostiva. Tadej, zdajle bova pripravila sendvič, oziroma ti ga boš, in ko si dal seznam sestavin za sendvič, se mi zdi, da si se, kot bi se zgledoval po velikem slovenskem pesniku Janu Plestenjaku, ki je rekel, naj stvari so 3. Kaj bova sestavila v sendvič? Zdaj za sendvič rabiš neke vrste osnovo, kruh ali pa v tem primeru žemlja, potem pa dati noter sir, pa 2 feferona in to bi nekje bilo to. Ti bom kar jaz prerezal žemljo. Če smem, tukaj je brez mesa, ampak sicer kaj uživaš meso ali poredko? Meso jem, trudim se, da bi ga v bistvu čim manj, no, ampak ga jem, ja. Bil sem 10 let vegetarijanc, to je bilo kulinarično gledano najslabših 10 let mojega življenja. Predvsem, ker je bil takrat edini nadomestek za meso, pohan sir, ne, in
pa zelenjava na svinjski masti. Ne, Ja, take stvari. Ja. ne potrebuješ pa po tvojem mnenju, veš, kaj sendvič ne potrebuje namazov. Kakšnih, recimo, da bi kakšno maslo ali majonezo. Ne, to je že pretiravanje. Emmentaler mi je s časoma postal všeč tudi zaradi okusa, še bolj pa zato, ker nastopa v stripih in risankah kot tak prototip sira s temi luknjami. Feferoni sem se pa tega pikantne oziroma spicy hrane navadil v Nepalu, v Aziji, ker takrat, ko sem prvič prišel v Nepal, praktično ni bila niti ena stvar uporabna, užitna za mene. Ampak zdaj sem po 10 letih sem se pa navadil. No, tako da zdaj tista začimba, ki najpogosteje nastopa v moji prehrani, je čili. No. Ni čili. Tudi kari je pol kakšne pripravljaš? Kari zelo, ne pripravljam nič, ampak sendviče največ, ker pripravim pa kakšne jajca na oko. Jaz bi pa sir si narezal, če mi podaš. Ko greš pa potem s temi feferoni, se pravi, ostaješ pri teh klasičnih trgovinskih ali tudi kdaj raziskuješ, pa z toliko in toliko tisoč skovili, pa da te požge po grlu, da človeka spomni, da obstaja, da zapolni to praznino eksistencialno v njem. Moja kulinarično znanje se neha, tam pogledam na etiketo in feferoni ostri, to zame pekoči. Potem te bom pa jaz tudi za ostre feferone prosil. 2 je ta meja za feferone. Ja, če premalo peče, pa dodam. Dodaš. Evo, dajva mi tole zdaj probati. Jaz ti želim dober tek. Veliko sreče v novi karieri kot vodja kuharske oddaje. Stvari so 3, ne? Pa hvala, ker si se oglasil danes pri nas in veselo kolesarjenje. Upamo tudi s pomočjo tvojega vodnika. Jaz bom pa reči še enega dal, ker je. Zakaj sem pogrešal feferon, pa sem pa preveč odblizno.